Modul 1. Javno nastopanje. Drugi del. Sistem format. Sistem format, ki ga je razvila dr. Bernice McCarthy leta 1979, ponazarja učinkovito zaporedje v procesu podajanja informacij. Omogoča nam, da se pri podajanju informacij približamo posameznikom glede na njihov priljubljeni učni stil. Format definira 4 učne stile in njihove značilnosti. Za vsakega od njih je tipično eno značilno vprašanje, na katerega želi oseba s posameznim prevladujočim učnim stilom dobiti odgovor. Prvi tip zakaj, želi vedeti, zakaj naj se z nečim ukvarja. Išče uporabno vrednost zase, predvsem išče stično točko s svojimi vrednotami. Do teme potrebuje oseben odnos in brez tega se ne more vključiti v dogajanje. Njegove slabosti so, da se težko odloča in alternative ga lahko blokirajo. Sposobnosti so razume druge ljudi, prepoznava njihove probleme na splošno in je iznajdljiv. Razvijamo ga tako, da usmerjamo pozornost do ljudi in prepoznavamo vrednote posameznika. Tip kaj je zbiralec informacij. Ti ljudje so bolj osredotočeni na informacije in manj na ljudi. Pogosta fraza, ki jo uporablja, je zanimiva zadeva. Hoče imeti zanimive informacije, vseeno ali jih potrebuje ali pa pač ne. Njegove slabosti so, da pogosto ostane le pri zbiranju informacij in ne pride do praktične uporabe. Sposobnosti so načrtovanje, ustvarjanje novih modelov, razvoj nekih teorij, najraje seveda deluje na področjih znanosti in informacijske dejavnosti. Ni pa nujno. Kako ga razvijamo? Preizkušamo teorije, koncepte, modele, analiziramo podatke. Tip kako? Njega zanima, kako se nekaj naredi, kako se to dela in želi seveda zadevo preizkusiti. Hoče sodelovati, hoče doživeti vsako temo. Najbolj pomembne so mu lastne izkušnje, učenje skozi poskuse, napake in tako naprej. Je človek dejanj, ki ljubi konkretne zadeve. Slabosti tipa kako so, da lahko začne delovati, ne da bi še poznal celotno ozadje. Njegova osredotočenost je lahko slabša. Sposobnosti pa so reševanje problemov, odločanje, dobro deduktivno sklepanje. Pogosto deluje kot specialist in tehnolog. Je praktik in pogosto sam svoj mojster. Razvijamo ga skozi eksperimentiranje, kreiranje odločitev in postavljanje ciljev. Zadnji tip kaj če, njega zanima, kako lahko stvar uporabi v praksi. Rad raziskuje. Zanima ga, kaj lahko s tem naredim še drugega. Spraševal vas bo po idejah za prenos v prakso, po neki koristnosti v prihodnje. Pogosto že s površnim znanjem in omejenim strokovnim ozadjem začne z delom. Slabosti so, da ni ciljno usmerjen, nepraktično načrtuje in lahko izvaja nepomembne aktivnosti. Njegove sposobnosti so, da zaključuje zastavljene naloge, tudi vodenje, prevzemanje rizika, dobro uspeva na področjih aktivnega delovanja, kot sta recimo marketing in prodaja. Razvijamo ga tako, da iščemo nove priložnosti, da mu damo možnost, da vpliva na ljudi in da vodi. Kako pa poteka predstavitev po sistemu format? Zajeti želimo vse 4 tipe ljudi. Na začetku naredimo mini kaj, se pravi kratek uvod, o čem bomo govorili. Tema, potevk, struktura, zgradba današnjega srečanja, zgradba današnjega predavanja. Potem pa se takoj osredotočimo na tip zakaj. Tukaj govorimo o preteklosti, sedanjosti, lahko uporabljamo univerzalne resnice, kot so na primer saj veste in poveste. Bistvena je motivacija. Tukaj gremo na vrednote posameznika in če se ne posvetimo zakaju takoj, bomo vse osebe, ki so tip zakaj, izgubili in jih do konca predavanja ne bomo več pridobili nazaj. Tretji del sistema format je vprašalnica kaj. Tukaj naštejemo podatke, dejstva, teorijo, številke, statistike, spoznanja, lahko so zgodovinska dejstva, predlogi, ideje, načrti. Po teoriji gremo na 4. vprašalnico kako. Tukaj je poudarek na vaji, na praksi. Rešujemo probleme, preizkušamo, izboljšujemo spretnosti, možen je recimo ugled v živem okolju, nekaj, kar ljudje lahko počnejo, delajo.
Zaključimo seveda z zadnjo vprašalnico kaj če. Tukaj naredimo vizijo prihodnosti, povzetek povedanega, rezultate, načrtujemo prihodnje dejavnosti. Povemo, kako se stvar lahko prenaša v prakso in katere so še nove druge možnosti. Tako naredimo predstavitev po sistemu format. Se pravi, začnemo z mini kaj, o čem se pogovarjamo, zakaj bi se s tem ukvarjali, kaj bomo imeli od tega, kaj, tukaj gremo na podatke, dejstva, informacije, kako, praktičen del in kaj če, korak v prihodnost.